Tokrat u Bedniku. Papeži, en u Vatikanu, en u Zapizu. Totalitarizem na Balkanu. Uspehi vojne proti drogam in hiter tečaj o ženskah. Poglemar rimsko-katoliške cerkve je včeraj v Rimu obiskal anglikansko cerkev. In potem napoved, s katero Frančišek nadaljuje prizadevanja za skupno krščansko pomoč najbolj prizadetim ljudem sveta. Kaj to pomeni? Bo šel na obisk v državni zbor? Obiskal bom Južni Sudan. O moj bog, kakšen rasist. Perché sono venuti i vescovi l'anglicano, il presbiteriano e il cattolico. Oh, tega poznam. Pride v bar in vprašajo katolika, kaj da za fafanje pri spovedi. In on reče, ja, 5 € in čokoladico. Člani Sveta zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Slovenije so izbrali novega generalnega direktorja. Med 3 kandidati jih je najbolj prepričal zdajšnji direktor zavoda Marjan Papež. Mogoče bi tudi tukaj mogli biti pravega papeža, ker naše penzije reši samo še Bog. Umankanje reakcij hrvaških oblasti ob preteklih pojavih nacionalističnega ekstremizma, razkazovanja ustaške ikonografije in vzklikanja zloglasnega pozdrava je očitno opogumilo hrvaške skrajneže v izražanju njihovih stališč ob vsaki priložnosti. Opogumilo? Jih je 7. Še malo pa jih bo za fuzbal ekipo. Plenkovičeva vlada, ki je v preteklosti podobne ekstremistične pojave le medlo opazovala in napovedovala obračun z vsemi totalitarizmi hkrati, je tokrat desničarske skrajne že ostreje obsodila. In tako je prav. Bi moglo biti kot pri nas v Sloveniji, kjer ideologijam totalitarističnim ne damo niti kančka legitimnosti, niti kančka. Tudi med klasiki ni veliko del, ki bi bila aktualna celo 150 let po nastanku. A za Kapital Karla Marksa to drži. Wow, torej vse, kar potrebujemo, je samo diktatura proletarijata in vse bo super. Fak, to mi res odprlo oči. Zdaj sem vesel, da sem prisiljen plačevati za RTV. Ko sem prav zabredil, sem bil okoli 20 let. Začel sem pa brest v drogo že pri 14 letih. Prav moja, ta ožja družba, ki smo skupaj bili, nas je bilo 12, od tega nas je 6 živih. Ne gre torej za navadne tihotapce, saj ne tihotapijo navadnega blaga, ampak blago, ki ubija. O moj bog, to je grozno! Zakaj tega ne ustavijo? Policisti so tokrat uspeli presekati celotno vejo posamezne kriminalne združbe, od vrhov pa tja do uličnih preprodajalcev. To! Spucali so vse skupaj in konec drogiranja, ne? Kaj se zgodi potem, ko policija temeljito prečisti recimo neko območje? Seveda se ne slepimo, da ko posamezno združbo oziroma posameznika ali združbo, bom rekel, odstranimo s terena, da bi bil potem mir. A ja. To se vidi mogoče za 2-3 dni, zmanjka neke droge, ampak se zelo hitro stvar stabilizira. Pride spet droga preko nekega drugega kanala. Okej, kaj je pol sploh poanta, da plačujemo za vse te akcije? Za 6 recimo evrov zvečer joint v Ljubljani včeri, bo danes, če bo prišla velika pošiljka v Ljubljano, samo še 5 ali pa mogoče 4. Ko policija kakšno od trgovskih vej preseka, pa se zgodi nasprotno. Potem grejo cene drog samo gor in to je to. Ne pomeni potem to, da te, ki prodajajo droge, zaslužijo samo še več, ker jim zapremo konkurenco? Tudi tihotapci mamili imajo družine in imajo otroke, za katere zanimivo prav zgledno skrbijo. Razen tisti, ki so v zaporu. In ravno na tega najstnika prežijo preprodajalci. To bo stranka, če bo šlo po njihovih načrtih, s katero bodo dolga leta, morda celo desetletja, mastno služili. Okej. Samo, kaj ne potem, če bi nehali zapirati preprodajalce? Bi cena droge padla in potem se več ne bi splačalo zasvajati najstnikov in bi bilo boljše? Kaj policija dejansko dela škodo, ali kaj? Zakaj to potem država sploh podpira? Ne razumem. Kaj vse pa prodajajo države? Jahte, letala, s katerimi so kriminalci tihotapili drogo, pa dirkalni konji, športni spominki, kot so nošene superge Beckhama ali Ronalda. A ja, zdaj razumem.
Med razpravo o plačni neenakosti med moškimi in ženskami je Korvin Mikke odločno zagovarjal svoje stališče, da morajo biti ženske manj plačane, saj so šibkejše, manjše, manj inteligentne. Evropski parlament je resda prostor, ki podpira svobodo govora. Women must earn less than men, because they are weaker, they are smaller, they are less intelligent. O, moj bog, stari, ti res ne razumeš žensk. Glej, da ti razložim situacijo, ne? Ženske nima veze, če so bolj ali manj inteligentne. Kar je res pomembno je to, da se užalijo za vsak kurac. Vsi vemo, da ženske ne služijo manj, ker so zatirane ali kaj takega. Ampak če ti to rečejo, pravi odgovor je vedno, ker ženske, ko se pritožujejo, ne iščejo dejanskih rešitev, ampak samo nekoga, da jih posluša. Ženske in otroci, ki se skušajo čez Sredozemsko morje zateči v Evropo, so pogosto žrtve hudih zlorab. Evo, glej, iz tukaj se lahko nekaj naučiš. Ženske in otroci. Ni da moške futrajo s kavijarjem in šampanjcem, samo za nas nobenega ne briga.